Postopek z najdenimi predmeti. Ali veste, kaj narediti z najdenimi predmeti? Če na primer na cesti najdete ključe, denarnico ali druge stvari. Obveznost poštenega najditelja je, da mora najdeno stvar vrniti lastniku. Če ne veste, kdo je lastnik, morate najdene predmete prinesti na najbližjo policijsko postajo z opisom kraja, kjer ste jih našli. Policisti bodo o najdbi sestavili zapisnik. Če stvari ne morete sami odnesti na policijsko postajo, predlagamo, da pokličete policijsko postajo in policiste zaprosite, če jih lahko pridejo iskat k vam, ali pa jim ključe pošljite po pošti z opisom kraja, kjer ste jih našli. Gluhi lahko policijo pokličejo prek klicnega centra za osebe z okvaro sluha na telefonsko številko 031 777 600. Na oglasnih deskah policijskih postaj in na spletnih straneh policije www.policija.si v rubriki Najdeni predmeti objavljamo seznam vseh najdenih stvari. Na ta način bomo lahko objavili tudi opis ključev, ki ste jih našli in morda jih bo njihov lastnik prepoznal. Najdene stvari mora policija hraniti 30 dni, nato jih, razen orožja in prepovedanih drog, odda v enoletno hrambo in nadaljni postopek Finančni upravi Republike Slovenije, FURS. Če se po poteku enega leta od najdbe stvari ne najde njen lastnik, se lahko najdena stvar izroči najditelju. Če tudi najditelj nad najdeno stvarjo ne uveljavi lastninske pravice, jo lahko finančna uprava proda na javni dražbi. O datumih in lokacijah teh dražb finančna uprava obvešča tudi prek svoje spletne strani.